v pripravah na 50-letnico in takrat pred 50 leti ne, so se stvari postavile in zastavile tako, kot je treba. Prijateljstvo živi, je živa stvar, mesti, ljudje, naroda sodelujeta, si pomagata v dobrem in slabem in to je tudi sporočilo tega, ki gre naprej. Jaz moram reči, da knjiga o pobratenju, ki je dvojček s francosko-slovenskim prevodom in obratno, avtorja Bojana Knifica, je že izšla. Prvi izvod smo podelili na francoski ambasadi in jaz moram reči, da je bil ambasador nad izdelkom navdušen in ganjen. In zdaj se bo do julija, ko bomo vrnili obisk v Franciji, zgodba samo stopnjevala. Vmes pa kupica čudovitih dogodkov, od srečanja v Mauthausnu do odprtja razstave Kimota, mednarodnega kiparja v našem obnovljenem paviljonu 1B. Pomembni gostje v Mauthausnu, od predsednikov, članov parlamenta, ministrov. In to je tisto, kar je breku pomembno. To je tisto, kar je združil dva naroda, francoskega in slovenskega, Tržič in Saint-Marie, pred desetletji in omogoča po 50 letih tudi jasen pogled naprej in prilike, kje se lahko učimo od drug drugega in napredujemo ter sodelujemo. Pred 50 leti je bila podpisana listina in sedaj jo boste tudi v Tržiču nekako obnovili. Ja, jaz sem zadovoljen, da imamo našega podpisnika, gospoda Tineta Tomazina, Šečilega, živega in zdravega. Francozi žal te sreče nimajo, gospoda Baumana ni več na tem svetu. Mo bomo po parku prijateljstva odprli spominsko ploščo, da bomo zgodbo, ki je uspešna, ponovili, obnovili še enkrat. In to na tak, breku, slavnosten, veličasten način, na eni strani z veliko povorko, parado v mestnem jedru, na drugi strani z akademijo, hkrati pa bomo Francozom tudi širili znanje in pa vedenje v Sloveniji. O Tržiču že vedo veliko, letos gredo tudi v glavno mesto v Ljubljano in pa še kam. Tako da si želimo, da se ljudje tudi turistično obiskujejo in pa izmenjujejo. Na koliko let Francozi prihajajo v Tržič in na koliko let vračate obisk Tržičani? En dogodek se dogodi vsako leto. Ali pridejo Francozi k nam, ali gremo mi ob njihovem prazniku, največkrat je to 15. julij, 14. julij v Francijo. Seveda izmenjave večjih delegacij so pa ob okroglih obletnicah vsaj na 5 let in takrat gremo tja za folkloro, s pihalnim orkestrom in s tistimi, ki že leta navezujejo stike. Želimo si pa v Tržiču še več ljudi izobraziti v znanju francoščine, predvsem pa to zgodbo narediti privlačno, atraktivno tudi za mlade. No, sam pokrovitelj vseh prireditev pa je predsednik države Borut Pahor. Ja, težo temu dogodku, ki je izjemen in poseben v takratni nekdanji Jugoslaviji in pa v Sloveniji, ne, je bilo iz množice slovenskih mest mesto Tržič tretje, ki je podpisalo to pobratenje in pobratenje stalno živi. Seveda, če predsednik države smatra ta dogodek kot dragocen in pomemben, potem tak tudi je in za nas to velika čast in pa priznanje in takega dogodka si želimo tudi v Mauthausnu, kjer sta dva naroda skupaj trpela. Danes pa v svobodni Evropi združeno gledate naprej.